Spoštovani, v dvorano prihaja predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Predsednik republike Borut Pahor je izdal ukaz o podelitvi odlikovanja Republike Slovenije. Za izjemen prispevek k odlikovanju in ohranjanju slovenske kulturne, znanstvene in narodne identitete prejme ob 200-letnici delovanja Narodni muzej Slovenije Zlati red za zasluge. Ko so pred 200 leti udeleženci Ljubljanskega kongresa predlagali ustanovitev domovinskega muzeja, ki naj zbira vse predmete z področja narodove ustvarjalnosti, zgodovine dežele, nacionalnega slovstva, izdelke človeških rok in neprecenljiva bogatstva narave, je malo kdo slutil, da bo muzej svojo 200-letnico praznoval v lastni, samostojni, suvereni državi. Narodni muzej Slovenije se je ohranil skozi vihar pomladi narodov, dve svetovni vojni in našo osamosvojitveno, preživel je preporod Evrope in rojstvo nove države ter vse to spremljal, kostce spominov pa zbiral in ohranjal za poznejši čas. Narodni muzej Slovenije se je ob ustanovitvi imenoval Kranjski deželni muzej. Bil je prvi javni muzej na slovenskem ozemlju, leta 1831 predstavljena zbirka pa muzejska prva javna. V vzdušju prebujanja narodov Habsburške monarhije je bila njegova naloga jasna. Za prebivalce Kranjske naj bo muzej opora oblikovanja deželne zavesti in samozavesti. Ob stoletnici po veliki vojni leta 1921 je muzej postal Narodni muzej in je tako tudi z imenom potrdil svoje poslanstvo v spremenjenih političnih okoliščinah. Danes se imenuje Narodni muzej Slovenije. Narodotvorna in državotvorna vloga Narodnega muzeja Slovenije pa se odražata tudi drugače. Zbirke Narodnega muzeja so utemeljile celotno mrežo sodobnega muzejstva na Slovenskem, svojim gradivom je omogočil nastanek drugih specializiranih in regionalnih muzejev. Dele zbrane dediščine je prepustil Etnografskemu muzeju, Narodni galeriji, Prirodoslovnemu muzeju, Osrednjemu državnemu arhivu in še bi lahko naštevali. Nekatere od teh institucij so iz Narodnega muzeja tudi nastale. Muzej je prvo pravo domovanje dobil leta 1888. Palača, ki so jo zgradili zanj, je prvo izključno kulturi namenjeno poslopje pri nas in v njej je Narodni muzej Slovenije še danes.
S poznejšimi gradbenimi posegi je pridobil moderne depoje, stekleni lapidari na vrtu je postal privlačno razstavišče rimske dobe pri nas, streha nad muzejskim atrijem je naredila prostor novim razstavam in imenitnim prireditvam. Leta 2008 se je muzej razširil na novo muzejsko ploščad Metelkova s sodobno tehnologijo. Podprti in urejeni prostori so namenjeni stalni zbirki, skupaj s sosednjimi kulturnimi in muzejskimi ustanovami pa oblikujejo živahno mesto znanja in razumevanja. Narodni muzej Slovenije svoje neprecenljivosti hrani in razstavlja v arheološki, zgodovinski, umetnostni zbirki, zbirki uporabne umetnosti in numizmatični zbirki. Z njimi predstavi ves slovenski etnični prostor in čas starejših in novejših obdobij. Gradivo dopolnjuje, ohranja, dokumentira, proučuje, interpretira in prikazuje v živahnem razstavnem programu ter obsežni publicistični dejavnosti. Delovanje nenehno prilagaja potrebam in zmožnostim časa ter pričakovanjem strokovne in splošne javnosti. Zato muzej ohranja prvenstveno tudi danes, ko je prvopristopnik na marsikatero novo področje dejaven zlasti pri razvijanju povezav med naravoslovnimi znanostmi, humanistiko in družboslovjem. Narodni muzej je s svojimi stalnimi postavitvami stalni prostor izobraževanja. Posebej domiselno privablja predšolsko in šolsko občinstvo, zbirke, med katerimi ima posebno mesto naša najobsežnejša zbirka del na papirju, seveda pa tudi najstarejše glasbilo na svetu, so v ponos Slovencem in na ogled vsem. Bogato knjižnico ponuja strokovnjakom različnih disciplin, specializirana restauratorska ekspertiza pa je referenčna za konzervatorje in restauratorje v Sloveniji in zunaj nje. Zgodovina Narodnega muzeja je zgodovina našega prostora, uspehov, dosežkov, dogodkov in dogajanj. Je pa tudi zgodovina muzeja, predanosti njegovih ravnateljev in znanja premnogih strokovnih delavcev, kustosov, konzervatorjev, restauratorjev in drugih. Z razgledanostjo in odgovornostjo so poskrbeli za častno izpolnitev plemenitega poslanstva, ohranjati spomin tega prostora za danes in jutri ter tako ravnajo tudi danes. Za izjemen prispevek k oblikovanju in ohranjanju slovenske kulturne, znanstvene in narodne identitete se država Slovenija ob njegovi 200-letnici Narodnemu muzeju Slovenije zahvaljuje z Zlatim redom za zasluge. Danes stojim pred vami in sprejemam to veliko čast v imenu vseh 442 sodelavcev muzeja, ki so v 200 letih njegovega delovanja zaslužni za to, kar je Narodni muzej danes. Tako tisti pomembni posamezniki, katerih slike in kipi krasijo muzejske prostore, kot tudi tisti, katerih dela širšo javnost ne pozna, pa vendar so tudi oni vsak po svoje vgradili kamenčke v mozaik muzejskega delovanja. Pri muzejih se res vse vrti okoli muzeali muzejskih zbirk. Pomen, blišč in zgodbe teh predmetov pa je treba šele odstreti. Kustosi, konzervatorji, restauratorji, knjižničarji in vsi drugi muzejski sodelavci imajo neprecenljivo vlogo pri zbiranju, ohranjanju, dokumentiranju, preučevanju in predstavljanju muzejskih zbirk. Plod njihove strokovne odličnosti so vrhunske razstave, mednarodno priznane strokovne in znanstvene objave,
te odmevna izkopavanja. Pomembna povezava z obiskovalci so sodelavci, ki skrbijo za vodenje po muzejskih zbirkah, za pedagoško delo in za komuniciranje. Tu so še pogosto nepoznani sodelavci muzeja, ki skrbijo za varnost, čistočo, vzdrževanje prostorov in za druge nepogrešljive naloge. Vsi ti in sedanji nekdanji sodelavci pa so zaslužni za to, da je Narodni muzej Slovenije v 200 letih prehodil takšno razvojno pot in da svojo poslanstvo v celoti uresničuje. In v imenu vseh teh danes sprejemam visoko odlikovanje. 200 let je res dolga doba. V tem času so propadale monarhije, nastajale nove države, dobili smo samostojno državo Republiko Slovenijo. Narodni muzej pa je ves ta čas sledil svojemu poslanstvu. Prejeto odlikovanje nas seveda zavezuje, da bomo še naprej se trudili in v celoti izpolnjevali svoje poslanstvo. Slovensko kulturno dediščino bomo tudi v prihodnje na suveren, poljuden način predstavljali javnosti, ki jo bomo tako seznanjali za zgodovino slovenskega prostora in se na ta način budili narodno zavest. Hvala lepa. Hvala. Boste postili potem? Ja, sem ga že dal nam, bom postil. Spoštovani gospe in gospodje, cenjeni gostje, dobrodošli na Slavnostni akademiji ob 200-letnici Narodnega muzeja Slovenije. Pred 200 leti se je na našem prostoru začel proces ustanavljanja muzeja, ki bi zbiral, preučeval in javnosti predstavljal naravne znamenitosti ter pretekle in sodobne dosežke dežele in njenih prebivalcev, deželnega muzeja z naravoslovnim, kulturno-zgodovinskim in arheološkim gradivom torej. Podobne ustanove so v tedanjih deželah Avstrijskega cesarstva že bile. Leta 1811 je bil ustanovljen Joanneum v Grazu, leta 1817 Moravski muzej v Brnu, leta 1818 Narodni muzej v Pragi. Na Ogrskem so imeli Narodni muzej od leta 1802. In če pogledamo še malo širše po Evropi, so letnice takšne. Znameniti Britanski muzej v Londonu je bil ustanovljen le slabih 70 let pred deželnim muzejem v Ljubljani, 1753. V Parizu je Louvre muzej postal leta 1793. Začetki bruseljskih kraljevih muzejev za umetnost in zgodovino segajo v leto 1835 in nemški narodni muzej v Nürnbergu je začel delovati leta 1852. Tako lahko ugotovimo, da na Kranjskem v tem pogledu ni bilo nobenega zamudništva. Pa ne le datumsko, tudi vsebinsko, o čemer priča poziv domačim podpornikom znanosti, ki ga je 15. februarja 1823 izdal ilirski guverner Jožef Kamilo baron Schmidburg v imenu Stanovskega poverjeniškega urada. Interpretiral ga bo Pavle Ravnohrib. Domoljubnim prijateljem znanosti. Vzrok sedanjega poziva je osnutek delovanja Domovinskega muzeja za Kranjsko, ki so ga stalni stanovski poverjeniki predstavili deželnim stanovom 15. oktobra 1821 in ki so ga ti sprejeli z odobravanjem. Naš Domovinski muzej naj bi zajel zlasti vse s področji nacionalnega slovstva in narodne ustvarjalnosti. Prav tako naj združi vse, kar sta v domovini ustvarili narava ali človeška pridnost.
Shrani naj vse spomine na usodo dežele in na zasluge njenih prebivalcev. Muzej ima dve glavni nalogi. Prva je zbiranje in urejanje gradiva, druga pa je uporabnost zbirk. Področja delovanja so: prvič zgodovina, drugič statistika, tretjič naravoslovje, četrtič tehnologija, petič fizika in matematika. Prvič, za področje zgodovine se zbirajo a. vse listine, ki so na kakršenkoli način zanimive za deželo, bodi si v izvirnikih ali v vernih prepisih. B. vse v deželi odkrite spomenike preteklosti, tako nagrobnike, napise, kipe in drugo, bodi si najdbe same ali njihove natančne risbe in opise. C. novce, tako domače kot tudi tiste, ki so jih Rimljani prinesli s kolonijami. D. grbe, pečate, družinska drevesa plemiških družin v deželi, prepisi plemiških diplom in fevdov. E. rokopise učenjakov, ki proučujejo zgodovino, in natisnjene zgodovinske knjige o deželi. F. slike in življenjepise deželnih knezov, velikih mož, ki so si za to deželo nabrali posebne zasluge, učenjakov in umetnikov, ali drugače za deželo zaslužnih ljudi, naših rojakov. G. ljudske pripovedi, pravljice, pesmi in opise običajev, ki so v navadi pri krancih, tako na primer pri poroki in podobno. Drugič, za statistiko province je treba zbrati zemljevide in pridobiti informacije, kar je potrebno za statistiko glede na naravno in umetno proizvodnjo v državi, naj bi se zbiralo pri področjih 3 in 4. Tretjič, bogatstvo države z najrazličnejšimi naravnimi viri, vključno s tistimi, ki so zanjo značilni, daje upanje na veliko bogatstvo naravne zgodovine v vseh treh kraljestvih narave. Še toliko bolj, ker tukaj ne manjka mož, ki odlično poznajo to področje. Četrtič, v tehnologiji mora organizirano zbiranje vsebovati običajno umetniško in industrijsko obdelavo naravnih virov, razširiti pa se bo morala tudi na umetniške izdelke sosednjih dežel in celo v tujino, zlasti v tistih panogah, ki se tu že izvajajo ali za katere se v deželi najdejo surovine. Petič, poleg fizike in matematike ter njunih vej se mora zbiranje najprej osredotočiti na tisto, kar lahko prispeva k statistiki dežele, kot na primer določitev meja, astronomska določitev kraja, merjenje višine, okrožij, okrajev, posesti, močviri in tako naprej. Primerjave domačih in tujih, sedanjih in prejšnjih mer in uteži med seboj in podobno. Ob patriotizmu prebivalcev Kranjske, ki so ga pogosto izkazovali v mirnih dneh, pa tudi v dneh nevarnosti in nuj, lahko ob aktivnem sodelovanju z zaupanjem pričakujemo razcvet ustanove, katere cilj je razširiti najpomembnejše znanje za praktično življenje, doseči izboljšave v vseh industrijskih panogah in izkoristiti najbolj smiselno uporabo zakladov domovine.
Študentje profesorja Dušana Kranca na Akademiji za glasbo v Ljubljani, Žanko Pše na baročni alt pozavni, Nikola Kropek in Tine Plahutnik na baročnih tenor pozavnah in Matic Kovač na baročni bas pozavni so zaigrali sonato za štiri pozavne nemškega baročnega skladatelja Daniela Špera. Narodni muzej Slovenije v svojih zbirkah hrani vrhunske primerke kulturne dediščine, ki so neprecenljivi za narod in Slovenijo, in javnost prek njih seznanja z zgodovino slovenskega prostora. Prosim ministra za kulturo Republike Slovenije, dr. Vaska Simonitija, za besedo. Spoštovani gospod predsednik države, gospod Borut Pahor, spoštovani gostje, gospe in gospodje. 200-letnica Narodnega muzeja Slovenije, te imenitne institucije, ki se ukvarjajo s široki razprtosti svojih nalog, z ohranjanjem in predstavitvijo kulturne dediščine, govori o njenem neprekinjenem časovnem obstoju in s tem o zavesti in pomenu lastne identitete ter o žlahtni tradiciji, ki vključuje tudi odgovornost. To je, da postavlja pred muzej izziv za nenehno preizpraševanje duhovnih, idejnih, kulturnih in narodnih razsežnosti preteklosti. In preteklosti, fizični odsotnosti življenja, ljudje posvečamo izjemno pozornost. Nenehno jo priklicujemo med nas in s tem izrekamo življenju hvalnico in nemara potrjujemo, da je smisel življenja življenje samo. Odnos do naše preteklosti, do zgodovine in z njo kulturne dediščine pa je odvisna od naše kulture spomina, od naše ozaveščenosti, kaj nam preteklost pomeni, kako jo razumemo, torej kako nas vsi ti pojmi, ki govorijo o včerajšnjem dnevu, identitetno dopolnjujejo. Od naše kulture spomina pa je odvisna naša kultura spominjanja, to je, kaj vključujemo v naše obnebje sedanjosti kot tisto, čemor tudi na zunanji manifestativni ravni posvečamo pozornost. Ohranjanje in predstavljanje raznovrstne snovne in nesnovne dediščine obeležujeta spomin in javno spominjanje. Hkrati pa s tem ustvarjata podobo resničnosti preteklega časa. Spomin in spominjanje ter nenazadnje spomeniki priklicujejo nekaj nepozabnega in prinašajo v naš čas resničnost preteklosti, v naš čas prinašajo tudi mite in nam hkrati zastavljajo vprašanje, v kakšnem času živimo sami. Vsak narod ima lastno zgodovino in vsak človek v njej ima svojo zgodovino. In odkar merimo čas, torej beležimo kronologijo dogajanja, je prisotna potreba po izkopavanju, zbiranju, hranjenju vsega tistega, kar se je zdelo vredno ohraniti. Občutek za zgodovino, za spomin je pomenil in pomeni prepoznati in ohraniti podobo osebne, narodove in svetovne zgodovinske preteklosti. Zato je nad vse pomembno, kakšen je osebni čas tistega, ki raziskuje, zbira in hrani. Kakšen je političen čas, v katerem nekdo raziskuje, zbira in hrani. In kakšna je splošna kulturna raven dojemanja časa, v katerem živimo. Pri tem imajo tudi muzeji pomembno vlogo. Spomnimo ob tem samo na minulo 20. stoletje, stoletje ideoloških obsedenosti in z njim povezanim neizmernim trpljenjem. Srečko Kosovel je po koncu Prve svetovne vojne, ko se je že napovedovala nova evropska in svetovna katastrofa, napisal pesem z naslovom Odprite muzeje. Ta se glasi takole. Odprite muzeje, odprite muzeje, po Evropi že strašijo mrliči ideje. Odprite muzeje za nacionalizem, za mrtve ideje, odprite grobnice. R.I.P. Requiescant in pace. Pesnik je klical k izginoti vseh trhlih idej in grozečih nacionalizmov iz tedanje stvarnosti, k njihovemu umiku v muzeje, kar se seveda ni zgodilo. V različnih oblikah negativnih utopij
so apokaliptični jezdeci nazadnjaških idej pustošili po Evropi in po svetu vse do konca stoletja. Čas je, da so pogubne ideje zloveščih utopij dokumentirane le v muzejih. Le tam jim je mesto. In marsikje so že, ker gre za spomin in spominjanje, ki morate nagovarjati vse. V muzejih, galerijah, knjižnicah in arhivih, v teh, kot se lahko sami prepričamo, že brez številnih dvoranah evropskih mest, je ohranjena in mora biti ohranjena podoba človekovega delovanja v dobrem in zlu. Poimenovanje institucij, ki nosijo naziv muzej, ima torej le še v določeni, a vendarle neizogibni meri simbolno in stvarno oprijemljivo vsebinsko povezavo z oddaljeno preteklostjo. V starogrškem svetu je bil muzejon kraj, kjer so gojili umetnost in učenost. In muze, zavetnice teh plemenitih duhovnih vrlin, so bili hčerke Mnemozine, boginje spomina. In zato je nemara povsem naravno, da je v zgradbi, ki je še vedno domuje Narodni muzej Slovenije, stropna poslikava Janeza Šubica iz 80. let 19. stoletja, stropna poslikava torej, ki predstavlja Carniolio kot zaščitnico učenosti in umetnosti. Splošni zgodovinski muzeji, in mednje spada tudi Narodni muzej Slovenije, zbirajo raznovrstne artefakte človekove iznajdljivosti in ustvarjalnosti. Njihovo število narašča in tovrstni muzeji, ki jih lahko označujemo že kot enciklopedične muzeje, so postali tudi prostori študija in izvrstnih raziskav. Razstavne predstavitve namreč zahtevajo skrbno poznavanje tematike, ki obiskovalcu z izborom predmetov ponudijo prepričljivo utemeljeno pripoved o določeni posebni ali splošni temi narodne ali obče zgodovine. Toda v oči ne padajo samo veliki projekti in velike razstave nacionalnih muzejev, ampak tudi številni manjši, pokrajinski, specialni, mestni in drugi lokalni muzeji ter razstavne spominske postavitve. In zgodovinski muzeji in zgodovinske razstave imajo že desetletja velik zamah. Skoraj ni dneva, da ne govori o ustanovitvi kakšnega novega muzeja ali razširitvi in preoblikovanju že obstoječega. Naš čas, se zdi, je muzejem prijazen in naklonjen ustanovitvi novih, razen če njihova vsebina ne posega na politično področje, kjer spone pol preteklosti dušijo misel celo nekaterim zgodovinarjem, ki ne sprejemajo dejstva, da je le odprt in pluralen prostor raziskovanja in razstavljanja zagotovilo, da bo v toku času prišlo do celovite podobe resničnosti. Zgodovinar ali muzealec, pa naj gre za kakršnokoli zvrst raziskovanja preteklosti, mora biti zavezan iskanju resnice, pri čemer ga mora zavestno prežemati predanost globoko zasidranim humanističnim vrednotam. To pa je možno le v državi, ki temelji na vrednotah osebne svobode in enakopravnosti, na svobodi misli, govora in raziskovanja. In na tej osnovi smo pred 30 leti vstopili v novo obdobje zgodovine, ki je polje svobode razprlo, kljub težavam nekaterih, ki ne zmorejo novih vrednot demokratičnega sveta ponotranjiti in jih dejavno živeti. Pred nas je postavljena zahteva, da se otresemo strahu pred neodkrito preteklostjo in prikrito zgodovino, ki nas še vedno tako usodno določata. Vsem, ki ste povezani z Narodnim muzejem Slovenije, čestitam ob 200-letnici te imenitne ustanove. Želim vam uspešno delo še naprej, da bomo vsi skupaj zaradi odprte preteklosti in osvobojene zgodovine lahko iz sedanjosti neobremenjeno motrili preteklost ter z optimizmom načrtovali in pričakovali prihodnost. Hvala lepa. Gospod minister, hvala lepa. Kot rečeno, je bil Deželni muzej ob svojem nastanku zamišljen kot naravoslovni, kulturno-zgodovinski in arheološki muzej. V 200 letih od tedaj pa se je prvotna ustanova razdelila in danes je Narodni muzej dom petih področij zbiranja. Grafične, numizmatične, zgodovinske in uporabno-umetnostne ter arheološke zbirke in knjižnice. Za nagovor prosim vrhunsko poznavalko zgodovine muzejev in njihove vloge, muzeologinjo in arheologinjo, dvojno doktorico, Vereno Vidrih Perko.
Spoštovani gospod predsednik države, spoštovani gospod minister, spoštovani častni gostje, kolegi in prijatelji muzeja. Zahvaljujem se za to izjemno priložnost, da smem danes s svojim nagovorom počastiti to prelepo obletnico slovenskih muzejev in seveda predvsem obletnico Narodnega muzeja Slovenije. Izrabila bom ta kratek čas, da na kratko orišem, kako so se muzeji razvijali in sicer z enim ciljem, da bi lažje videli, kaj je vloga muzejev v 21. stoletju in da bi v tem prepoznali tudi vlogo našega eminentnega Narodnega muzeja. Začela bom tam zadej, ampak nisva se nič dogovorila z gospodom ministrom, kaj ne rečeva, ker je že minister omenjal, da sega muzejon v staro Grčijo. In sicer k tej obliki templja, ki je poveličeval, ki je bil posvečen muzam, božanstvom, ki so navdihovale ustvarjanje človekovo. In verjeli so, da so, kdor je stopil v muzejon, da je stopil v stik z svojimi spomini, tudi tistimi, ki jih je pozabil, in da so ga muze dvignile v sfero ustvarjanja. Grki so to mnogo bolj imenitno povedali in sicer z mitom, takole gre. Pravijo, da se je božanski Zeus zaljubil prelepo deklico boginjo Mnemozine. Pa je bilo nerodno, ker je bil poročen. In kaj mu je drugega kazalo, kot da se je približal v obliki preprostega mladega pastirčka. In stari Grki so to takoj pozili, vzplamtela je ljubezen med njima in sta se ljubila 9 dni in 9 noči. Iz tega se je rodilo 9 božanskih muz, ki so se najraje družile z samim Apolonom. Kaj nam ta zgodba, ta prispodoba pove? Da je pravzaprav potrebno spominu božansko ljubezen, zato da bi se spremenilo 9 dni in 9 noči, pomeni neskončnost, pravi spominjanje, ki traja. Temu bi rekli danes z našimi besedami tradicija. In samo tradicija v ljubezenskem objemu, se pravi v pravem negovanju spomina, lahko obrodi to, kar je človekovo presežno, ustvarjanje in snovanje umetniškega. Še eno zgodbo bom povedala in sicer, ki pojasnjuje, kakšen je bil, kako globoko je bilo razumevanje v antiki vloge spomina. Pravijo stari Grki, da je Mnemozine posedovala del ozemlja tudi v podzemlju, pri Hadu. In sicer tisti del do reke Leto, ko so duše vstopale v podzemlje in pile iz reke Leto, so zgubile vse spomin na svoje življenje in stopile v svet brezimnih smrtnih senc. To je zelo lepo povedano, prispodoba tega, spominjanje in spomin je življenje in je ustvarjanje, pozaba na drugi strani je smrt. Hitro bom prešla ta lok 2000 let, od Aleksandrinskega muzeja s slavnimi imeni do renesančnih studiolov z dragotinami, kjer so se zbirali knez in njegova elitna družba v 19. stoletje, ko je muzej postal javna ustanova in ko so se rodile temeljne znanosti, ki podpirajo, ki so danes najpomembnejše v muzejih, arheologija, etnologija in tako dalje. Dva dogodka naj omenim. Kajti pomembno je, da se zavedamo, da se je to zgodilo v naročju imperializma in kolonializma. Naj omenim pohod Napoleona v Egipt. 150 strokovnjakov ga spremlja, oplenijo do dobra in privlečejo v Evropo. Gomile dragocenosti in spomenikov opremijo najpomembnejše muzeje, med njimi seveda Louvre in na drugi strani iz njihovih dragocenih zapiskov se rodijo znanosti, med drugim tudi egiptologija in tako dalje.
Drugi pomemben dogodek je Napoleonovo plenjenje po Evropi, ko se evropski narodi zavejo svoje narodne identitete in ko se zbojijo za svoje zaklade in začnejo ustanavljati širom Evrope muzeje, kot smo slišali v prejšnjem nagovoru, kar je dejansko omogočalo, da niso odpeljali ali pa da bi v bodoče odpeljali zaklade neke naroda v Pariz ali pa nekam drugam. Vse še zelo pomemben dogodek tega časa je nekaj, kar je spremenilo kronologije in kar je izvilo historično in arheološko znanost iz objema, bom rekla tako, biblične paradigme. Namreč to je seveda bil evolucionizem. Vendar se je prav na področju arheologije in muzejev ta evolucionizem preselil na področje kulture. To je silno pomembno, ker nam omogoča, da se je pravzaprav na ta način, na podlagi razstavljanja predmetov s pomočjo klasifikacije in pa tipologij, dokazal razvojni lok od manj do višje razvitih kultur in nenadoma so zahodne kulture in zahodne države zasijale seveda vsej moči in pravici, ker se tudi sklicujejo lahko na velike zbirke stalih civilizacij, da vladajo manj razvitim. Ta ideja je žal vodila tudi k razvoju rasističnih teorij in k temu žal moramo dodati, da so tlakovale pot tako temeljne znanosti kot tudi muzeji. Sramotni totalitarizmi prejšnjega stoletja, ki so obrodili prav na teh plodnih tleh. Vendar pustimo to. In sicer 20. stoletje muzeji dočakajo kot izobraževalne in znanstvene ustanove. Vendar pri tem je treba povedati, da je obrodilo v drugi svetovni vojni uničene, pravzaprav tako bohoten sad in industrija smrti, da so ostrmeli vsi, ki so skušali ohranjati spominjanje. Vendar se je po drugi svetovni vojni še celo uničenje nadaljevalo v 60-ih letih, hitro naraščanje industrializacije, širjenje na podeželje, rušenje vsega, kar je oviralo ta tako imeniten razvoj. Temu je sledila zahteva civilne družbe, da tradicionalni muzeji se odzovajo na potrebe sodobne družbe, to so predvsem identitetne potrebe, potrebe po iskanju smisla, po omiki in po iskanju pravzaprav človekovega prostora v sodobnem svetu. Tradicionalni muzeji so se v resnici izkazali kot nesposobni, da bi temu sledilo. Iz tega upora se je rodil ekomuzej, ki ga lahko označimo kot interpretacija prostora z življenjem lokalnega prebivalstva, ki doživljajo dediščino kot vrednote in jo ohranjajo. To je neka nova paradigma. In na drugi strani muzeologija, ki je postavila muzeje med medije in ki je dejansko pravzaprav odpirala in odprla področje ne samo na temeljne znanosti, temveč tudi na informatiko, komunikacijo in hermeneutiko. Naj se spomnimo besed ob zaključku Petersona, ki pravi, bližajo se nam časi onkraj reda. Nočem temačnih misli, vendar je razmislek tistih, ki vidijo preteklost, še kako potreben, da opomnijo, kaj lahko sledi v prihodnosti. Peterson pravi, osredotočiti se bo treba na tiste najbolj bistvene stvari in obraniti bistvo pred propadanjem zahodne civilizacije. Kaj je torej bistvo sodobnega muzeja in s tem tudi narodnega muzeja? Bistvo je povezovanje, bistvo je
da služijo muzeji družbi in njihovim sodobnim potrebam po identiteti, predvsem pa ohranjanje kolektivnega spomina. Naj se vrnemo v tisti objem, in sicer ljubezenski objem spominjanja Mnemozine in Zevsa, ki omogoča umetniško ustvarjanje in ki prinaša novo življenje. In tukaj naj pozovem pravzaprav tudi vse naše muzeje in predvsem Narodni muzej, da naj se začne odpirati tudi kolektivni spomin, tako kot je tudi tiste težko dediščino, ko omogoča katarzo, ki omogoča razmislek na družbeni in osebni ravni, vrnitev k etičnemu in k moralnemu. Brez tega ni človeka, ne nekdaj, ne danes in tudi jutri ne. In predvsem naj vodi družbo, naj jo odpira v življenje, v vrednote, naj nagovarja tiste vrednote, ki so potrebne in pomembne, da nek narod preživi, to so predvsem jezik, vera, naravna in kulturna dediščina in naše okolje. In predvsem naj ga opogumlja za življenje in kliče humanizmu. Naj zaželimo koncu našemu Narodnemu muzeju vse dobro. Naj čestitam kolektivu, ki je privedel do teh uspehov in na koncu zaželim še izrečem svojo željo in željo najbrž vseh Slovencev, da bi po 200 letih učakali dobro, pregledno razstavo, ki bo omogočila gledati na preteklost tudi izven empiričnega znanja, ki bo odpirala hermeneutična znanja ali po domače povedano, ki bo dvignila na prestol modrost Slovencev, ki so preživeli v preteklem in upajmo tudi v bodočem svetu. Majhnost je včasih pravzaprav tako dragocena kot biser. Vse dobro. Thank you.
Boštjan Gombač, ki je igral na rekonstrukcijo Neandertalčeve piščali, pihala, trobila in zvočila, ter Žiga Stanič za prepariranim klavirjem, sta izvedla del cikla Razpoke časa. Rekonstruirana Neandertalčeva piščal ali Tiddle di Bab temelji na najstarejšem ohranjenem glasbilu na svetu, ki je bilo najdeno na arheološkem najdišču Divje babe in ga danes hrani Narodni muzej Slovenije. V Narodnem muzeju našo kulturno dediščino zbirajo, konzervirajo, restaurirajo, dokumentirajo, preučujejo, interpretirajo, z njo seznanjajo javnost in ozaveščajo o našem snovnem in nesnovnem bogatstvu. Poslanstvo muzeja je objektivno prikazovanje in podajanje nacionalne zgodovine, ki temelji na znanstvenem raziskovanju. Na oder vabim nocojšnjega slavnostnega govornika, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti, akademika doktorja Petra Štiha. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani minister za kulturo v vladi Republike Slovenije, gospod Vasko Simoniti, spoštovani direktor Narodnega muzeja Slovenije, gospod Pavel Car, spoštovani visoki gostje, spoštovane gospe in gospodje, predvsem pa spoštovani sodelavci in sodelavke Narodnega muzeja in vsi muzealci, kajti danes je vaš praznik. Današnja slavnostna akademija predstavlja vrhunec praznovanja 200-letnice ustanovitve in delovanja najpomembnejše muzejske ustanove na Slovenskem, Narodnega muzeja Slovenije. A okrogle obletnice ne služijo samo praznovanju, so tesno povezane s spominjanjem in spominom, za katerega bi rekel, da je njegova temeljna značilnost, da je selektiven. So stvari iz naše osebne ali kolektivne preteklosti, ki jih ohranjamo v spominu in ga negujemo, in so stvari, ki so bile prepuščene pozabi, nemalokrat tudi namenoma. Veliko se je na takšen način nabralo pozabljene zgodovine, ki jo tudi o priložnostih, kot je današnja, velja priklicati v spomin. Narodni muzej je to storil z vseh ozirih odlično in pred dobrima dvema tednoma je šlo monografijo številnih avtorjev in avtoric posvečeno lastni 200-letni zgodovini. Le kdo bi se brez nje danes na primer še spomnil na odločilno vlogo, ki jo je pri ustanovitvi predhodnika današnjega Narodnega muzeja imel Dunajčan Avguštin Gruber, ki je, preden je postal salzburški nadškof in primas Germanije, bil med letama 1816 in 1823 škof v Ljubljani, kjer se je tako dobro naučil slovenskega jezika, da je lahko v njem tudi pridgal. Ali pa na grofa Franca Hoenvarta, domačina iz stare krajinske plemiške rodbine, ki je na papirju ustanovljeni muzej priklical v življenje, ga bogato obdaril in ga tudi vodil, tako da upravičeno velja za njegovega dejanskega ustanovitelja. Še Dragutin Karel Dežman,
nedvomno osrednja osebnost muzealstva pri nas v 19. stoletju, katerega vodenje Kranjskega deželnega muzeja je bilo ocenjeno kot zlata doba njegove 200-letne zgodovine in ki se je v našo kulturno zgodovino trajno zapisal s postavitvijo nove muzejske palače, je šel v naš kolektivni spomin v prvi vrsti kot renegat, kot narodni odpadnik in šele na to kot muzealec. Narodni muzej Slovenije je bil življenje priklican kot Kranjski stanovski muzej. Bil kmalo preimenovan v Kranjski deželni muzej, dokler ni v novi jugoslovanski državi dobil ime Narodni muzej. Je prva muzejska ustanova v slovenskem prostoru in ima za leta 1810 ustanovljenim botaničnim vrtom najdaljšo tradicijo neprekinjenega delovanja na področju znanosti in kulture pri nas. Nič manj ni pomembno, da označuje njegovo ustanovitev začetek organiziranega muzealstva na Slovenskem, ki se je do danes prav neverjetno razcvetelo. Če je Kranjskemu deželnemu muzeju šele leta 1882 sledil naslednji muzej v Sloveniji, mestni muzej v Celju, in če je bilo muzejskih ustanov pri nas ob propadu Avstro-Ogrske monarhije manj kot je prstov obeh rok, tvori današnjo slovensko muzejsko pokrajino gosta mreža državnih, pokrajinskih, lokalnih, krajevnih, tematskih in drugačnih muzejev, ki jim je treba prišteti še najrazličnejše zbirke, spominske hiše in sobe, skansene in podobno, ne da bi sem štel številne galerije, ki so v bistvu tudi muzeji, čeprav posebne vrste. Zato se ob tako razviti in vsebinsko pestri slovenski muzejski krajini čudim nekaterim nasprotovanjem postavitvi Muzeja slovenske osamosvojitve, ki ga je kot javni zavod letos ustanovila Vlada Republike Slovenije. Mislim, da ob najrazličnejših muzejih in zbirkah ne more biti najmanj sporno, niti najmanj sporno, da imamo tudi muzej posvečen enemu najpomembnejših obdobij naše narodne zgodovine. Ravno obratno, bilo bi zelo nenavadno, če ga ne bi imeli, pri čemer lahko smatramo za nenavadno že to, da smo morali nanj čakati 30 let po osamosvojitvi. V komunistični Sloveniji je takratna vlada Ljudske republike Slovenije rabila samo 3 leta po vzpostavitvi novega režima, da je leta 1848 ustanovila Muzej narodne osvoboditve in ga seveda oblikovala po svoji meri. Edino, kar je zatorej pri ustanovitvi novega muzeja zares pomembno, je, da bo pri njegovi postavitvi in delu prvo in zadnjo besedo imela povsem avtonomna stroka, zgodovinska in muzealska, in da politika ne bo podlegla skušnjavi, da bi ga želela ukrojiti po svojih predstavah in željah. Že zaradi mojega poklica sem obiskal kar nekaj slovenskih muzejev in skoraj vedno sem bil prijetno presenečen nad videnim. Nekaterim med njimi so me v prvem obisku prav navdušili, celo očarali. Obenem sem se ob teh obiskih prepričal, da se za postavitvami skriva s veliko strokovnega znanja iz najrazličnejših področij muzealstva, ki je znalo zbrano gradivo ohraniti in prezentirati na način, da so nastale privlačne zgodbe. Ljudi je preteklost, pa ne gre za zgodovino človeka ali narave, vedno pritegovala. In če velja, da so arhivi zakladnice spomina, potem lahko za muzeje rečemo, da so izložbe zgodovine. Tej se lahko najbolj oprijemljivo približamo prav preko najrazličnejših muzealij. Tudi zato je Slovenija danes muzej bogata pokrajina z razvito muzejsko stroko. Ne poznam sicer primerjalnih podatkov, toda prepričan sem, da se po kvaliteti naših muzejev lahko postavimo ob bok ostalim evropskim državam in narodom. Zato na tem mestu še enkrat več poklon vsem generacijam muzealcev, ki so svoje delo opravljali in ga opravljajo z veliko znanja, vztrajnosti in predanosti. Na začetku in v središču tega razvoja pa, kot rečeno, že 200 leti stoji Narodni muzej. Izpod njegovega krilja so se med letoma 1923 in 1945 postopoma osamosvojili etnografski muzej, prirodoslovni muzej in arhiv Republike Slovenije. Vsaka ustanova je na svojem področju vodilna v državi. Narodni muzej pa je prevzel vlogo in naloge zgodovinskega muzeja v ožjem smislu. A kot ustanova, ki zbira in varuje neprecenljivo dediščino slovenske preteklosti, ki ima največji in najbolj vsestranski muzejski kolektiv pri nas, v katerem je zbrano vrhunsko znanje, ki uvaja v slovenski prostor nova strokovna merila, prijeme in standarde na različnih področjih muzealstva in ki je, ne nazadnje,
pridobil z novimi prostori na Metelkovi možnosti za nadaljni razvoj, se vse do danes potrjuje kot vodilno nacionalno muzejsko središče. Začetki so bili kot v vsaki takšni zgodbi zelo skromni. Ustanovitev muzeja, za katero se je nekako še najbolj uveljavil datum 15. oktober 1821, je zvezana s takratno odločitvijo Kranjskega deželnega zbora, ki je potrdil strani ljubljanskega škofa Gruberja podan predlog in načrt o njegovi ustanovitvi. Cesarsko soglasje je sledilo šele 5 let kasneje, vendar so bili vmes že pridobljene prve zbirke, v glavnem naravoslovnih vsebin, med katerimi je po pomenu izstopala Zoisova zbirka mineralov. Odkupljena je bila s posredovanjem kneza Metternicha, ki jo je spoznal ob svojem bivanju v Zoisovi palači ob priliki Ljubljanskega kongresa. Javnosti pa je muzej odprl svoja vrata šele 4. oktobra 1831, 10 let po formalni ustanovitvi, potem, ko je pridobil prostore v nekdanjem ljubljanskem liceju na današnjem Vodnikovem trgu. Ob teh nekaj osnovnih podatkih o začetkih Narodnega muzeja, ki so podrobno predstavljeni v že omenjeni monografiji ob njegovi 200-letnici, se mi vendarle zdi vredno spomniti na duh časa, ki obdajal takratno dogajanje. Ne samo v smislu, da je na začetku 19. stoletja dozorel čas za ustanavljanje takšnih inštitucij, pri čemer so se v Ljubljani lahko zgledovali po podobnih muzejih, ki so bili v deželah pod Habsburgskim žezlom od leta 1811 naprej ustanovljeni v Gradcu, Brnu in Pragi, ampak tudi, da so bili pobudniki ustanovitve muzeja Kranjski deželni stanovi. To je bila zelo stara korporacija, ki je predstavljala deželo oziroma se je celo razumela kot dežela sama. Njeni začetki pa segajo še v pozni srednji vek in je utelešala duh, ki ga je bilo konec marčne revolucije 1848. Stanove je v njihovih prizadevanjih za ustanovitev muzeja vodila deželna zavest in z njo povezane ljubezen do svoje krajinske domovine. Prvi poziv k zbiranju gradiva za novi muzej, ki ga je leta 1823 na javnost naslovil predsednik Kranjskega deželnih stanov baron Jožef Kamilo Schmidburg, je nagovarjal domoljubne prijatelje znanosti. V njem pa je rečeno, da se ljubezen do domovine hrani z domoznanstvom. Iz istih nagibov je že Valvazor, ki je celo menil, da ima ljubezen do domovine prednost pred starševsko ljubeznijo, napisal slavo vojvodine Kranjske. Na praporju krajinskega plemiškega sklica iz leta 1621, ki spada med muzealje Narodnega muzeja, pa so dali krajinski plemiči kot moto v nemščini zapisati geslo Za domovino, v katere službi jih bo, kot so dodali v latinščini, doletela ena od dveh milosti. Bodi si slavo ovenčena zmaga, bodi si častna smrt. To je bil duh, ki je preveval krajinske stanove ob ustanavljanju domovinskega muzeja za Krajinsko, kot je poimenovan v omenjenem Schmidburgovem pozivu iz leta 1923, in katerega so posamezniki iz vrst krajinske elite tudi gmotno podprli. Pri tem so se še zlasti izprsili domači plemiči, čeprav srečamo med darovalci tudi slovenske uradnike in župnike. Podobno so krajinski stanovi že v 16. stoletju finančno podprli tudi Primoža Trubarja, ki se je vedno označeval za krajinca, in njegove tovariše pri pripravi in tisku slovenskih protestantskih knjig. Tudi ti primeri potrjujejo, da predstave, ki so bile še ne tako dolgo nazaj trden del našega kolektivnega zgodovinskega spomina, po katerih je odnose med slovensko in nemško govorečim prebivalstvom vzhodnoalpskega prostora že od zgodnega srednjega veka naprej opredeljeval neprestani antagonizem, zgodovinsko niso utemeljene. In da imamo tudi tu opraviti s poglavji iz na začetku apostrofirane pozabljene zgodovine. Deželno rodoljubje je bilo seveda tudi v delovanju muzeja tesno povezano z lojalnostjo vladarski dinastiji, ki so jo izkazovali na različne načine. Tako je muzej leta 1831 svoja vrata javnosti odprl na god cesarja Franca I. Temeljni kamen nove muzejske palače je leta 1883 postavil sam cesar Franc Jožef ob praznovanju 600. obletnice Habsburške vlade na Kranjskem. Uradno otvorili so jo 5 let kasneje ob obeleževanju cesarjeve 40-letnice vladanja. Sam muzej
pa so poimenovali po prestolonasledniku Rudolfu, katerega življenje se je nesrečno končalo manj kot 2 meseca po otvoritvi. Dežman, ki je stal za to pobudo, ga tudi ni priživel za kaj dosti več. V vseh ozirih za Kranjski deželni muzej in razvoj muzealstva tako zasluženi kustos je vrhunec svojega muzejskega dela lahko užil le kratek čas, preden so ga odnesli na ljubljansko navje k zadnjemu počitku. Fran Levec mu je v Ljubljanskem zvonu napisal topov nekrolog in ga postavil ob bok Valvazorju, ter hkrati obžaloval njegovo politično usmeritev. V muzeju pa so Dežmanu že naslednje leto postavili lep spomenik z napisom, ki pravi, da je bilo njegovo življenje posvečeno domovini in znanosti. Spoštovane gospe in gospodje, z Dežmanom se je simbolno in stvarno končalo pionirsko obdobje Kranjskega deželnega muzeja, ki je postal v vseh ozirih zrela muzejska ustanova. To značilnost je muzej ohranil vse do danes, čeprav se je njegovo poslanstvo v času in s časom spreminjalo. Na eni strani zaradi hitrega napredka muzealstva in z njim zvezanih strok, po drugi strani pa nič manj zaradi političnih in družbenih sprememb, ki so znamovale čas od zadnjih desetletij 19. stoletja naprej. Danes je Narodni muzej Slovenije ena od osrednjih kulturnih ustanov Republike Slovenije in eden od glavnih varuhov bogate do prazgodovine segajoče dediščine slovenskega prostora. Zato je neločljivo povezan s slovensko identiteto, med katere embleme sodita tudi Situla izvač in cenzuriran rokopis Prešernovih poezij s prečrtano zdravljico, ki spadate med cimelje Narodnega muzeja. Ob njegovem 200-letnem jubileju mu želim, da bo nadaljeval svojo uspešno pot. Hvala lepa.
Še del cikla Razpoke časa smo slišali v interpretaciji Boštjana Gombača in Žige Staniča. In spet smo na trenutke vsaj zvočno lahko zaslutili, kakšen je bil umetniški izraz na našem ozemlju pred 60 tisoč leti. Narodni muzej hrani številne zaklade, ki so dediščina vseh prebivalcev Slovenije. In v njem smo vsi, tudi če le obiskovalci, na neki način doma. Dragocenosti, ki se nam ponujajo na ogled, ne pripadajo nikomur, hkrati pa pripadajo vsem. Ob sklepu slavnostne akademije vas lepo vabim še na nekoliko drugačen sprehod med muzejske zaklade, ki sodijo v sam vrh svetovne kulturne dediščine. Oglejmo si zgodbo s srečnim koncem. Ugh!